Pozdravljeni, jaz sem Lina, stala sem 7 let. Kaj boš imela danes? Rojstni dan. Res? Kdo bo prišel? Mama. Kde se poje na pesemce, Lina? Bila, bila lilija, kruha bliže deklica. Poskoči enkrat, še pri učke, še enkrat pa še izvali. Bravo! Lepo, samo lepo skače let. Samo lepi se, če skače namo lepo traviči. In se lepo da še ti in da lepo lepo skače. Ja, bravo! Bravo! Ja. No, fino. No, potem pa pridem jaz do tebe. Morda še... Kaj je, Lina? Daj. Samo se na polesu, jaz trešno držim. Daj. Daj. Samo štarti, daj. Počno, počno. Daj, daj na novo gor, daj. Daj, hitri, daj. Nazaj. Več enkrat, močno proti se, ne se bo držim. Daj, 3, 4, zdaj, daj. To, poganji, tako. V hišo pobegni. Skrij se v hišo. V hišo se skrij. Lina, nasmečki se. A si ti Lina Muhič? Ne. Kako pa? Lina Koduza. A res? Kaj še? Kolik si stara? Kolik? Toliko. Ne pokaži. Ja, 3,5, še malo pa boš 4 imela, a ne? Ja! Ja, pa boš lahko rolerje vozila, a ne? Ej! Pa, zadev sem. Moja! Ne, že ne, da. Imaš ostala, pa ostaj. Daj, briši se, ne smeš biti se zim. Daj se ne smečki, daj, ne snimam video se. A ti snima, leže. Daj, joki. Na 3 bomo šli, prav? A je prav? Daj nogi gore, 1, 2, 3, pazi! 1, 2 in 3! Oh,
najboljše za te, sve najboljše za te, sve najboljše, draga Lina, sve najboljše za te. Bravo, bezaj ti. Ajde skorči, ajde skorči. Možda se rišimo šita. Pa za neušno sjedeš gala. Bravo. Dio. Pa i najti je engelučka. Srčica moja.